Piše se leto 1647. Na področju Svetega rimskega cesarstva, po letu 1512, znanega tudi kot Sveto rimsko cesarstvo nemškega naroda, se počasi zaključuje izčrpavajoča 30-letna vojna. V gostišču na rečnem otoku ob trgu Telhte v Vestfaliji pa se odvija literarno srečanje nemških pesnikov, literarnih vedežev, založnikov, tiskarjev. Tri dni razglabljajo o različnih literarnih vprašanjih, pa tudi o tem, kako bi sami pripomogli k zaključku vojne in miru. Sliši se znano, zelo podoben opis dogajanja bi lahko uporabili tudi za literarne dogodke 300, 350 in več let pozneje. V resnici gre za schematičen oris vsebine pripovedi nemškega nobelovca Günterja Grassa, ki ga dobro poznamo tudi pri nas. Njegovo delo, Srečanje v Telhteju, je sicer vse prej kot enostavno, duhovito, sarkastično, ironično, samoironično, a pisano v slogu, ki zahteva zelo potrpežljivega, osredotočenega bralca. Beremo ga lahko v vrhunskem prevodu Urške P. Černe, ki je prispevala tudi poglobljeno spremno študijo o tem, po mnenju nekaterih poznavalcev, najboljšem Grassovem delu. Izid knjige je omogočila založba knjig Kulturnega centra Maribor, več pa v nadaljevanju. Z Urško P. Črne se bom pogovarjala Tina Kozin. Urška P. Črne, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Literarna matineja. Spoštovani poslušalci, lep pozdrav tudi vam. Urška P. Črne se nam oglaša iz Mariborskega studija. Tina Kozin, ki se bom z njo pogovarjala, pa sem v Ljubljani. Urška P. Črne, v napovedi sem sicer že kar nekaj nakazala, o čem govori knjiga in seveda povedala tudi, da je Günter Grass pri nas vse prej kot neznano ime. V slovenščini imamo v knjižnem prevodu 6 njegovih del, pa vendar predlagam, da začneva z orisom njegovega življenjepisa, predvsem tistih dejstev, ki so zaznamovala tudi njegovo leposlovno ustvarjanje. Ja, najlepša hvala za povabilo. Grass se je kot sin malih meščanov trgovcev leta 1927 rodil v dvosobnem stanovanju v obmorskem mestu na Baltiku, Danzigu, danes je to poljski Gdansk. Mama je bila katoliška slovanska kašubinja, kar je pomembno, če se poslušalke, poslušalci spomnijo pločevinastega bobna, kjer se na, v bistvu na dolgo opisuje kašubske običaje in žensko nošo pripovedovalčeve babice. Družina je potem po koncu vojne prebegnila v zahodno Nemčijo. Tam pač zdaj v okolici Gdanska ni ostalo veliko Nemcev. Ne? Imel je še mlajšo sestro, ki ga je pozneje pri ustvarjanju moralno podpirala, kakor pa razlaga, ga je pa v otroštvu bezala ven iz samote, kjer je bil zabubljen v knjige kot majhen deček. Ne? Bil je potem v Hitlerjevi mladini in pri 17. upoklican na vojno. To je bil ranjen in zajet, nekaj časa je prebil v delovnih taboriščih za vojne ujetnike. Nato pa se je izučil za kamnoseka, ker za študiranje ni imel denarja direktno. Potem pa vendarle študiral tudi kiparstvo, ne samo, ni bil samo kamnosek. V Düsseldorfu pri Otto Pankoku. Zato, ker je že tudi Otto Pankok imel veliko pravzaprav romskih in tudi iz Sinti, ne, ljudstva svojih motivov, je Grass to po njem prevzel tudi v knjige oziroma predvsem v svoje risbe. Kasneje je pač tudi nadaljeval v Berlinu malo, ampak ni, on ni, to je tudi signifikantno zanj, on ni študiozen
literat, ne? Od vseh nemških študioznih literatov on to ni. Hitro si je z mlado švicarsko balerino Ano ustvaril družino z 4 otroki, potem pa se je ob prvih nagradah odločil, da bo živel samo kot pisatelj, ki bo pač tudi kiparil in delal grafike in risbe. Ena izmed risb je tudi na naslovnici te knjige, o kateri bo danes govora, Mendajo se knjige, ne? Tako tudi pišete opremo z svojimi grafikami. Ja, res je. Zelo smo veseli, da se je založba odločila odkupiti tudi to izvorno risbo. Ne? Te dlani, ki moli ven iz kamnov, ruševin, kakorkoli se lahko interpretira, in ima v roki pero, tako starodavno, ne, to gosje, ali kakšno že prišpičeno pero pisateljsko. Ja, in o tej roki iz plazu kamnov, roki s peresom, govori tudi v knjigi, ampak pustiva zdaj to. Malo bi se še dotaknila recepcije njegovih del. Ta je bila za časa njegovega življenja tako doma kot v tujini precej protislovna. Tudi o tem pišete v študiji. Zakaj ta protislovnost? Ja, najprej je namreč bil kot mladec s poezijo in romani sprejet huronskim aplauzom, ne? Zmagoval je na natečajih, dobival nagrade in potem v Parizu tudi z družino še in si na to hitro privoščil še tajnico, da se z administracijami in odgovori na vabila ni sam direktno ukvarjal. Nagrade in priljubljenost so se stopnjevali, pač ne vem, Büchnerjeva, v tujini, vse evropske svetovne nagrade. Tu in tam, kakšna reč, ni bila navdušeno sprejeta, recimo Ein weites Feld, res predaleč, recimo bi lahko bil slovenski prevod, iz leta 95, ki jo je na veliko raztrgal nemški literarni papež, tedanji Marcel Reich-Ranicki, kot dobesedno trganje knjige, plakativno je kritiko ilustrirala naslovnica revije Der Spiegel. Tist je bilo za Grasa res eno hudo obdobje, ne, ker je bil navajen same hvale in potem ga je sta z Ranickim mal zbadala, ne, nekaj časa, čeprav sta se potem pogovorila, ampak v redu, ti pretežni vzponi in redki padci so bili za literarno sceno običajni, so vedno. Ampak potem pa je v avtobiografskem romanu Beim Heutender Zwiebel, Med lupljenem čebule, to je tudi odvisno, kako to prevedemo, vključil priznanje, da je pri njegovem tem mladoletnem v poklicu v Wehrmacht, ko je bil star 17 let, pravzaprav šlo za tankovsko enoto Waffen-SS. In takoj, ko mi slišimo za Waffen-SS, se nam pržgejo vse rdeče luči. Ne? Je vse eno, če bi bil navaden vojaček nekje druge, in tudi je govoril, da je bil, kako se reče, v proti letalski obrambi, ne? Ampak bil je pač od novembra 44 do aprila 45 v tej tankovski enoti kot pomočnik topa, ne? Pa ne, kako je točno je čin. Ja, takrat so pa seveda upoklicovali že tudi 16-letnike ali pa manj, ne? In njemu to ni bilo tako hudo, mislim, on je izhajal iz ene hiše enih oportunističnih staršev, ne, ki so potem oče šel v Hitlerjevo stranko, ker so vsi ostali trgovci v Danzigu šli v Hitlerjevo stranko, to pove, ne, v intervjujih. In takrat, se pravi, če govorimo o recepciji in tej protislovni odzivih, so tega dežurnega dušebrižnika in moralno-etično figuro, kar Gras je bil v vseh teh povojnih letih, množično popljuvali, tako v Nemčiji, kot tudi v mednarodnih krogih. Kam pa se v njegovem opusu umešča knjiga Srečanje v Telhteju in za kakšno delo pravzaprav gre? V napovedi sem govorila o pripovedi. Včasih se omenja, da je to roman, včasih novela. Ja, torej Telhte je Gras napisal leta 1979 kot, mislim, da prvo sproščeno delo po veliki življenjski spremembi, ločitvi od prve žene
otroci so bili že odrasli, in po poroki z drugo ženo Ute, ki ga je potem spremljala do konca življenja. Ona je bila organistka, pastorjeva hči, in mu je tudi pomagala napisati pravzaprav ta del ekspertize o velikem baročnem skladatelju Šicu, te podrobnosti, kako skladati za orgle. Ne? Telgte je bilo tudi, pač, tudi njeno najljubše Grasovo delo. Zdi se, da je polno sproščenosti, se je tudi meni zdelo, kolikor se sliši čudno ob zavitih stavkih, pa si je vseeno klic po svobodi, po zraku. In to je pač tudi prišlo to delo leta 1979 po velikem, res dolgem romanu Der Put, Romb, bo treba prevesti, mi imamo v slovenščini prevod List, ampak je pač ena druga riba, malo drugačna. Meni se zdi, kaj zvim za to vprašanje, meni se zdi, da gre za novelo, ne vem, kaj se je vam zdelo, ko ste brali. Ja, tudi morda prej novela. Ja, ja, za roman ima premalo, ne vem, nekega razvoja, ne, likov in tudi te epske širine. Ja, ja, ja. Urška Pečarne, omenila sem tudi to, da je to knjiga za redke izbrance. To bi si skoraj upala trditi, kajti zahteva pač zelo fokusiranega bravca. Je vse prej kot lahko branje, o razlogih za to bova tudi več v nadaljevanju. Pa me zanima najprej, kakšni so bili čisto vaši osebni razlogi, da ste se odločili za prevod prav tega dela? Ja, imate seveda prav, lahko povem, kako je bilo. Ta fascinacija na to knjigo kot poslastico me je spremljala od mladih literarnih nog še z časa študija svetovne književnosti, torej kakšnih 25 let. Teh se slovi kot izjemno trd oreh, podobno kot Finnegan's Wake ali pa Moby Dick ali kaj podobnega. In jaz sem vedela, da moram za njo najprej izkusiti življenje, sem mi je zdelo nekako nabrati izkušnje prevajalske in osebne, pa znanje. Ne? Pred lani, potem, ko me je založba Kulturni center povabila, naj si izberem katerokoli knjigo za prevod, pa se mi je nekako utrnil ta Telgte. Potem, ko že dolgo, res dolga leta, nisem sploh pomislila več nanj, zato ne vem, se mi zdi, mogoče po 50. letu sem mogoče že zadovoljivo zrela, sem je zdelo in potem pa še tudi dovolj obenem psihofizično močna za tak podvig v minucioznosti, ker ni da bi težko sedel pred tem, ne? Tu moraš sedeti dolge ure in zato utrudljivo urjenje v potrpežljivosti, pri čemer mi pomaga, pač se mi zdi samo strast, ki me pelje naprej, ker je za prevajalca in prevajalko, mislim, da si jih dost poznam, ki rečejo, ne, jaz prevajam sam to, kar se sprevaja samo po sebi, ne, ko kar tol gre, kar lahko kar tipkaš. Uh-huh. In tu pa pač ne, ne, tu pa, to je pa ravno obratno, tu pa se nikamor ne premakne in tebe mora neke notranje poganjati. Ja, ker sem ravno razmišljala, da prevod take knjige, pač na taki ravni je vreden Sovretove nagrade, ampak vi jo že imate. Mislim pa, da je v statutu, da se jo podeli samo enkrat, no, ampak bova še več o prevodu. Malce poznaje, zdaj bi samo še nekaj besed rekli o tem naslovnem srečanju v Telgteju, ki se dogaja pač tega danes že davnega leta 1647. Zakaj je Gras postavil srečanje prav v ta čas? Bi malo razložili nekaj o kulturnih in družbeno-političnih okoliščinah, ki so zaznamovale ta čas in zakaj je to obdobje sploh pomembno za nemško literaturo. Uh-huh. Ja, ja. Gras je novelo postavil ta čas obnove, ne? Kot rečemo tudi mi po dolgi mučni vojni in letnica 1647 je letnica mirovne pogodbe, obenem pa tudi točno 300 let pred letom 1947, o čemer ste, mislim, da že govorili vi v napovedi, ko je tudi trajala ta obnova
obnova. Ne? In ko je Hans Werner Richter, en nemški novinar, osnoval grupe 47, se pravi skupino 47, to je druščino literatin in predvsem literatov, to jim zadnja leta očitajo, da ni bilo dovolj žensk, ki naj bi izboljšali svet. Ne, po drugi svetovni vojni vsi skrušeni zaradi nemškega grandomanstva oziroma grozodejstev in pač sveda vseh genocidov. Hans Werner Richter je bil sicer komunist, nimal take preteklosti, ne, da bi bil del establishmenta tudi v prejšnjih desetletjih in je resno pač mislil zbrati okoli sebe intelektualce in umetnike, ki češ vejo, kaj je prav in kaj je lepo in kako bo treba živeti in so najbolj kreativni pri tem nekem novem, rekla, izumljanju nemštva, ne? Uh-huh. Kako naj sploh zdaj Nemci preživijo pa vsem tem, kar so narobe naredili. Gras je Richterja čutil kot očeta, on tudi njega kot sina in njemu je novelo Srečanje v Telkterju tudi posvetil. Spravi, zato je letnica, ni letnica 1649, ampak je 1647, ne, prvič pač mirovna pogodba, drugič pa grupa Zimon Fircih. In to obdobje baroka, ko ste vprašali, glede na, zakaj je pomembno za nemško literaturo, okrog leta 1647 je za nemško literaturo pomembno, po moje, zato, ker se je osamosvojila od utilitarnosti, od cerkvene rabe, ne, uh-huh. Osvobodila in zadihala po svetni literarnosti, ki jo je na novo iznašla, obilici ritmov, oblik, vsebin in slogov, bila je nabuhla ali pa ni bila, kakršna kolje hotla biti in tako samo svoje pač tudi Telkte, ne. Pesniki, ki pa nastopajo v delu, so dejanske zgodovinske osebe. Bi jih malo omenili? Ja, ja, res, gre za dejanske zgodovinske osebe, kar je seveda super, ker pač imaš to že kot študentka, mislim, diplomantka nemcistike, sem te ljudi poznala, pa zdaj nekak večino, ne. Zdaj pa jih je osvetlil ta Grasov način, da jim je vdahnul nekaj življenja, ne, hkrati pa tudi, da smo zdaj, da sem lahko malo tega prevajala. Oni so doma za vseh koncev nemških dežel, tedanjih nemških, letos zdaj jih ni več, ne, in si berejo iz neobjavljenih rokopisov, se pravi, podobno je, kot grupe Zimon Fircih pridejo skupaj in si berejo iz še neobjavljenih rokopisov in si potem komentirajo in se kritizirajo en drugega, oziroma hvalijo. Zraven so tudi tiskarji, ki čakajo na to in založniki, kdo zdaj od teh bi bil pa fajn za natisniti. To je 43 odlomkov teh originalnih baročnih del in zdaj njih na ta simpozij tridnevni povabi na en historičen lik, pesnik Simon Dah. Jaz sem dala tu v moto enega od teh odlomkov njegovih pesmi. On recimo reče, glejte, vse preide v muke, smrti rilec z nami sede, žlampa iz naše kupe in žre iz skupne sklede. To so oni, mislim, ne, en del njih je bil tako melanholičen in joj grozno, umrli bomo vsi, ne. Drugi so bili pa pač potem tudi bolj epikurejski. Ta pesnik jih pač povabi, in povabi velikega Andreasa Grifiusa, to je največji pesnik baroka in utemeljitelj nemške dramatike in komediografije, potem Hoffmannswaldova, se pravi Hoffmann von Hoffmannswaldau, to je ob Grifiusu spet najpomembnejši pesnik 17. stoletja, sonetist, on je bolj eros upovedoval, pa tudi vanitas, ne pač to, da bo vse minulo. Potem je pa Johann Schaeffler, kasnejši Angel Silesi, takrat leta 1647, če ni bil Angel Silesi, to je slovenskim pravkam in bravcem verjetno tudi znan pesnik, največji religiozni pesnik baročne dobe, ne, in mistik,
Čeprav tukaj, ko rečem mistik, mogoče kdo zastriže z ušesi, tisti, ki se z njim ukvarjajo. Ampak naslednik Jakoba Böhmeja in mojstra Eckarta, mojstru Eckartu pa v slovenski, med slovenskimi bravci in bravkami, po moje, da dost vemo, tudi filozofi, ne. Potem je bil pa Daniel Čepko von Reichersfeld, se pravi Čepko ga kliče, Christoffel Gelnhausen, bomo mogoče razpoznali Gremlshausna noter, ne. To je ta zelo, zelo pomemben avtor pikareskih romanov, ki ga imamo v odličnem, mislim, da čeprav ga nisem analizirala, ampak sem vedno zelo uživala v njem prevodu, ne. Simplicio, simplicissimus v 100 romanih. Potem je pa Sigmund von Birken, tak onomatopoetični pesnik narave in idil, Laurenberg, Greflinger, Weckerlin, Moscheros, Schneuber in predvsem recimo sta glasbenika Albert in Schütz, kot smo rekli že, Paul Gerhard, ga tudi mogoče germanistike poznajo, evangeličanski teolog in najpomembnejši avtor nemških cerkvenih pesmi, Rist, tudi ob Gerhardu tak duhovna poezija, Buchner, kar bi bilo recimo tako kot, kaj jaz vem, Janko Kos nemškega baroka, ne, kar je on rekel, tako je bilo, ne, literarni teoretik, avtor poetike in slavoropisec, Harstorfer, polihistor, pesnik, mecen, ne, to je med njimi že zelo dosti razlike, eni so meceni drugih, ne, podporniki, ker so pač bolj srečnega pedigreja, ne, drugi so bolj revni. Zdaj pa, je bilo pa še 5 založnikov. Urška, zdaj smo pa prišli do tistega dela, o katerem sva že nekajkrat vsaj malo govorili, se pravi do prevodnega, namreč Gras je v to svoje delo vključil številne odlomke iz originalnih baročnih del nemških in z izjemo enega jih zdaj lahko prvič po vaši zaslugi seveda beremo v slovenskem prevodu. Bi rekli kaj o tem, kakšne odlomke je izbral oziroma kakšno funkcijo imajo v besedilu, predvsem pa seveda tudi o tem, kako ste se s temi odlomki srečevali kot prevajalka. Ja, Gras je, torej 43 je, kolikor smo jih našteli, izbral je referenčne, se mi zdi, ilustrativne odlomke iz njihovih najznamenitejših del. Mislim, ker se zelo lepo on jih je izbral za karakterizacijo teh likov. A ne? Pa je pa tudi pazil na sebino, ki jo je spretno povezoval svojo zgodbo, pa premisleki in svojimi hudomušnimi večinoma komentarji. Ni skrivnost, da se je sam mogoče najbolj poistovetil s pikareskim Gremlshausnom, namreč noter je še en lik, oziroma sta dva lika, ki nista realne osebe, ampak sta lika že iz prejšnjih literarnih del in to sta Libuška. Libuška, ta temelj ženski lik, ki jih ima vse pod kontrolo in Gremlshausen, se pravi ta simplicissimus, ne? Skratka, z njim, s tem likom in tudi s Gremlshausnom samim, s to njegovo spontanostjo in nasmejanostjo pa gromkostjo in zafrkljivo pojavo se mi zdi, da se je najbolj poistovetil. Pa v resnici tudi z enimi temi bolj melanholičnimi ob toliko smrti, 30 let samih smrti je bilo, ne, in tudi tam od leta 38 do leta 45 je bilo čist dovolj zelo, zelo velikega gorja. Da je noter med temi odlomki precej enih takih kot resnic zelo komprimiranih v zelo tak speven jezik, se pravi v reglementirano poezijo, kjer je pač z zlogi šlo zelo zares, ne, z rimami zelo zares, z notranjimi rimami, z asonancami in z aliteracijami. Meni je, se zdi malo prav hecno, da ta del se mi je zdel
ne bi rekla še najlažji, ampak res mi šel najlažji od rok. No. To je šlo tako rekoč samo po sebi, iz nekih srečnih očitno na ključi. Težje je bilo s temi grasizmi oziroma s to njegovo stavčno kolobocijo. Ne. Ki je pa spet nisem prav dost trgala in krajšala, zato ker se mi zdi signifikantna za enega človeka in možgane pred elektronsko dobo. In zato je tudi tako težko. Ne. Mi smo zdaj navajeni na kratke sekvence, na poentirana sporočila, na koliko je znakov, 150 znakov ali koliko je v SMS-u. Ne. Ja, nisem sploh pomislila na to. Jaz sem mislila, da gre bolj... Bolj sem nekako razmišljala pač baročen čas, baročen jezik. Mogoče še to, mogoče tudi to. Ampak mislim, da konc 70-ih let v nemški literaturi tudi še takratne valzerje ali pa lence ali pa druge, ne, romanopisce beremo, to so tudi dolgi stavki. Je res. To so še stavki, ker ljudje imajo čas. In si vzamejo čas za mrat, ker pač niso skozi dosegljivi tudi, ne. Pa potem so tukaj še tudi različni dialekti, ne, pa vseeno neka časovna oddaljenost tudi jezika. Mislim, jaz sem se dejansko spraševala, kako prevajalec, rekli ste sicer, da ste knjigo pač poznali, da ste čakali na pravi trenutek in na zrelost, da boste pristopili k njej, pa vendar, kako sploh pristopiti k prevodu takega besedila? Namreč že za branje je zahtevno, prevod pa seveda še toliko bolj. Uh-huh. Ja, res sem si vzela zelo veliko časa, neverjetno veliko, zato se tudi res moram zahvaliti še enkrat vsem mojim bližnjim, ki so mi to omogočili tako sodelavcem in sodelavkam na različnih projektih, nekrat kot na tako imenovani svobodi imamo več različnih projektov in tu je bil zalogaj večji kot planirano. Ne? Mm-hmm. Če pa ne bi imela teh ene temeljnega recimo pripomočka, kot je monografija doktorja Fritzna iz leta 2023, si pa po moje sploh ne bi upala. On je pač napisal monografijo 260 strani ima o tej noveli, ki pa jih ima 100 strani manj. Ne? In ji potem v bistvu razlagal marsikaj, za kar bi jaz rabila še več dolgih mesecev nekih, ne vem, oseb ali pa nekih tipično grasovih, ker gras ni več živ, ne? Po svoje bi bilo bolj, da bi jaz to prevajala takrat, ko je bil, da bi ga lahko lažje, hitreje vprašala, ne pa, da sem brskati toliko mogla. Ne? Mm. Ampak, kot rečeno, ta v zbranih delih, oziroma kot komentar, kritična izdaja srečanja v tekstu je nekaj, kar mi je pomagalo, potem pa seveda vsi nemški, baročni in ostali slovari, enciklopedije in tako naprej, in pa slovenski, ne, ker potem pa imaš kaj boš naredil, kakšno slovenščino boš naredil. Sve to. Ja, tukaj je potem, recimo sem tudi dala kot en citat noter, en vers, ki mi je zelo všeč, Pater Friedrich Spee von Langenfeld, 1649, je napisal: Zvečer nam da rjava noč v sencah črne gvante. Ampak kako zdaj to napišeš, kot bi napisal takrat recimo en baročni pesnik v slovenski? In sem se pač SVEZHE zvečer, ne? Yeah. In potem črne, kot se jaz tudi pišem, ne? ZHERNE. To je pač ortografijo sem in dost sem si pomagala za, hvala Bogu, za Frana, 10-letnico praznuje, ne? Uh-huh. Res, to pa je zelo fajn, ker so tam vsi svetokriški magisteri
stari slovari in stare zbirke besedil, ker ti lahko vidiš, kako so takrat kakšne stvari zapisovali. Ni bilo še regionalno sveda tako poenoteno, ampak dosti sem od Svetokriškega prevzela sam način ortografije, ki pa sem jo uporabila samo, bi rekla, ilustrativno, da tu pa tam, ne vedno, zato da sem pokazala, kako pač takrat v slovenščini se je sploh to lahko pisalo. Nisem pa hotla bravke in bravca izčrpavati še na tem nivoju čist do konca. Na nekaterih, sicer redkih delih, pa vendarle ste dodali še stavek, to so kratki stavki v nemškem izverniku. Ja, zato ker sem imela občutek, da je fino na tistem, da je tako nenavadna nemščina, da je tudi lahko signifikantno za tistega, ki malo zna. Ja, meni osebno je bilo zelo všeč. Zdela se mi tudi domiselno dobra rešitev. No? Urška Pečarne, greva še malo k sami vsebini. Rekli sva, da je dogajanje postavljeno v čas tik pred koncem 30-letne vojne, v čas podpisa že mirovne pogodbe. In ta vojna, ne, in opustošenje, ki ga pušča za seboj, pa tudi vprašanje posameznikove odgovornosti je ena izmed pomembnih tem tega Grasovega dela. Čeprav pa so ta vprašanja, kot tudi sami upozarjate v spremni študiji, tematizirana vendarle nekoliko drugače, kot naprimer v romanu Porakovo, ki je šel leta 2005 in to prav tako v vašem prevodu. V kakšnih razlikah govorimo? Ja, tukaj je Gras še bolj sproščen, mlajši, bolj deški in optimističen. Porakovo vendarle govori, ne, to je njegovo starostno delo, prvo delo po Nobelovi nagradi, vendarle govori o ladijski katastrofi z begunkami in begunci, ne, ki so množično pustili svoje življenja v Baltiku in tisto pa je pač roman. Ne, tam si vzame čas in zamah za te usode popisovati in tam je dost bolj mračen. Dost bolj. Zato tudi po moje, ker gre za, jaz ne vem, kako so oni zbežali iz Danciga, da ta ladja Gustlov, ne, bila prej sanitetna, oziroma pač lazaretna ladja, bistveno preveč jih je šlo gor, vse te strahovi, vse to v bistvu reševanje svoje kože in ti otroci, ki kričijo in vse to je tam popisano in ni primerjave. Tisto govori o sredini vojne, čeprav je proti koncu, ki je bilo to januarja 45, ne, tukaj pretelite jo je pa to vendarle konc vojne, zdaj se neka svetlika se, ne, mislim, zdaj je končno je konec vojne, ne, in ni, malo še zvemo o teh smrtih, ne, ampak bistveno drugačno tudi jezik je, bistveno drugačen, ker je tu s tem, s to svojo obsesijo z barokom, prinesel noter to neko vendarle veselje, ne, baročno. Nekako simptomatično se mi je zdelo to, no, da je namen teh udeležencev srečanja, se pravi, kot sem dejala, tudi ta, da bi s svojimi besedami prispevali k miru, ne, in da ko spišajo ta mirovni poziv, ta navsezadnje v požaru zgori. Zdaj, zakaj se mi je zdelo simptomatično? Zaradi tega, ker se mi zdi, da tako ali tako pač besede literatov, ne, glede na to, koliko jih recimo nekateri cenimo in spoštujemo, v primerjavi s politiko ne sežejo prav daleč. Ne. Ja, to je ta njegova parodija, ne, mislim, parodičnost. Ima ambivalenten odnos od tega, ves čas si prizadeva za to, da bi umetnost, veliko začetnico nekaj
spremenila, včas me pa tudi jasno, kako slabo slišana je, ne? Kako izredno nepomembna in brez moči. In o tem tudi tam govorijo, ne? To, kar so pa vendarle ti gospodje precej nečimrni, in jih take tudi malo prikaže, ne? jih to zelo boli, da jih nihče v bistvu ne sliši. Ampak sami pa zapišete tudi v zdaj res že večkrat omenjeni spremni študiji, da gre tu v bistvu tudi za nek motiv, ki ima določene avtobiografske prvine. Zdaj pa govorim seveda o tem, da je Gras si vendarle prizadeval tudi za nek političen vpliv. Ja, in tudi od tam je potem odskočil do te mere, se pravi, on je bil glasnik volilne kampanje socialnih demokratov, on je bil zraven v varšavskem getu, ko je kancler pokleknil in res se je zelo trudil za socialno demokracijo, ker je videl, da mislim, zdelo se mu je, komunisti so se mu zdeli preveč levi za krščanske socialiste in krščanske demokrate ni bil, so se mu zdeli preveč desni in neonacistov pa v tistem času res še na ta način ni bilo, kot so zdaj konkretna grožnja. Ne? In je mislil, da je ta neka zmerna socialna demokracija ta prava pot. Potem se pa niso tudi strinjali med sabo in so pač šli v drugih smereh, kot je on mislil in je potem tudi vmes bil razočaran in izstopil. In sveta se ta mirovniška, on je šel, ne vem, na Bližnji vzhod v nekih odpravah in se skušal pogovarjati s tamkajšnjimi oblastniki in tako naprej. Verjetno je ugotovil povsod, da je pol tako napisal, da se skupaj zgori, ne. Tudi s prizoriščem srečanja, ki ga potem nobenega več takega ni. Grupe Zimonfercih je sicer imela vsako leto na drugem koncu še ta srečanja, ampak tudi oni so menda hitro ugotovili, da k miru ne bojo prispevali. Ja, žal. V knjigi pa lahko iz pogovorov med temi udeleženci srečanja razberemo res številne poglede na leposlovje ali pa recimo kakšna naj bo razmerje med besedo in tišino, kakšen naj bi bil literarni jezik, pa tudi o literarni kritiki se pogovarjajo. So kateri izmed teh pogledov sorodni Grasovim? Ja, jaz sem... Mislim, da mu je po literarni kritiki najbližji ta logov, ne? Tak razumarski, logični, jedrnati, nesentimentalni. Ta veliki skladatelj baročne dobe Schütz, ki jim pesnikom reče, ki jih pač nenadejno pride obiskat in potem si ne vejo, kako naj se obnašajo ob taki veličini, jim tudi reče, da med besedo in tišino, da naj za Božjo voljo pustijo mal ene tišine vmes, da bojo on lahko tone, da bojo tonje tako zazveneli. Ne. To je tudi po mojem malo njegovo, čeprav tukaj ravno ni tega dokazal z gosto besednostjo, kakršno je spisal skupaj. Ne. Drugače pa nekatere svoje nazore polagal v usta tem historičnim pesnikom, se mi zdi, da se je zelo poglobil to baročno poezijo, saj njihovih medsebojnih dialogov ne bi drugač mogel povezati v eno celoto. Zdaj pustimo, kaj za germanistika nemška je takrat mislila ali pa zdaj misli o tem, da ti vzameš eno tako neko historično osebo in ji daš nek karakter, ne? Že, kar jim je vendarle dal karakterje in potem se v mislih tudi smejimo, malo namuznemo. Jaz mislim, da nosilci njegovih mnenj so zlasti ta en potepuški bolj Greflinger, ki se je sam se je naredil človek, potem je pa ta Gelnhausen, ki je div in iznedljiv, da je pa vendarle malo čez mejo ali pa na meji dovoljenega. Prav zanimivo je,
mogoče je že tu graz. Mislim, da je ves čas se on zavedal, da mu uči o svojem SS preteklosti. Ne? Mm. In ta Gelnhausen res vedno gre čez mejo in tu je bil graz neizmeren, da šel je čez mejo. Ne? Ja. Ne pobegnu. Mogoče bi lahko pobegnu on, pa ne bi rabo biti v SS, ampak ne, on je takrat še to verjel. Malo bova pustili neizrečenega, da ohranjiva za potencijalne bravce malo suspenza, ne? Pa še tole, no, za zaključek. Zdaj večkrat sva že povedali, da je delo zelo zahtevno. Tole bo tudi malo mogoče hipotetično vprašanje, pa vendar, kakšnega bravca oziroma kakšno bravko po vašem mnenju pričakuje tu graz? Mislim, da je njemu bilo to zelo naravno v tistem času, ko je pisal. Ni mislil na to, da bi mogel biti prav poseben človek ta, ki bi to zmogel prebrati. Ne? Uh-huh. Danes pa seveda nekdo, ki ima čas in voljo in senzibilnost, pa še mogoče malo trohico humorja. Pa ja. Če ima ljubezen do starih časov, ni nič narobe. Zdi se mi pa, da sej, ne, mi imamo Simplicissimusa, Simplicissimusa, to je zelo podobno v resnici, ne? To ni toliko drugače. Mal manj grob je graz, ker tam tisto so pravi grobijanosi, ne? Uh-huh. Ampak tudi tako podroben, pa tako pisan. Urška Pečarne, narediva tu piko. Jaz se vam zahvaljujem za tale zanimiv pogovor in vam še enkrat res iskreno čestitam za prevod te Grasove mojstrovine. Spoštovani poslušalci, vam se zahvaljujem za pozornost, ki ste jo namenili današnji oddaji Literarna matineja. V njej smo se pogovarjali o nemškem Nobelovcu Günterju Grasu s poudarkom na njegovi knjigi Srečanje v Telhteju, ki smo jo dobili v prevodu Urške P. Črne. Knjiga je izšla pri založbi knjig Kulturnega centra Maribor. Z Urško P. Črne sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbela Nina Kač.